Dobro večer želim. Kaj imajo skupnega sladkor, pomarančen sok, krompirček, rak in romanesko brokoli? Elektroporacijo. Elektroporacija je pojav, do katerega pride na nivoju membrane, ko izpostavimo celico električnemu polju. Zdaj, skozi to membrano, zaradi teh sprememb, zaradi elektroporacije, lahko vstopajo molekule, ki drugače ne morejo prehajati membrane. Celica elektroporacijo lahko preživi, lahko pa pride do takih poškodb, da celica odmre. V prvem primeru govorimo o reverzibilni, o drugem pa o irreverzibilni elektroporaciji. Na fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani, kjer se ukvarjamo z elektroporacijo že več kot 20 let in v sodelovanju z Onkološkim inštitutom v Ljubljani se predvsem smo se osredotočali na uporabo elektroporacije v medicini. Potem pa pred kakimi 5 leti sem za hip uzrl vzporeden svet, kjer so uporabljali elektroporacijo v predelavi hrane. Uporabljali so celo različno ime, PEF treatment, Pulsed Electric Field treatment. Se pravi, imeli smo 2 usporedna svetova in jaz sem začel vzpostavljati črvino med tema 2 svetovoma. Prepričan sem namreč, da se lahko eni od drugega učimo in ne samo to, vidim ogromen potencial tudi na drugih področjih. Na področju biotehnologije, energije in okoljskih in okolja. Zato sem pred 3 leti predlagal projekt, v katerega se je do zdaj pridružil več kot 500 raziskovalcev iz 40 držav. In se ukvarjamo z elektroporacijo na vseh teh navedenih področjih. Rak. Bolezen, s katero se nas vse preveč sreča, neposredno ali pa vsaj posredno. Največkrat se jo lotimo še vedno s kirurgijo, radioterapijo in kemoterapijo. In ravno pri kemoterapiji lahko z elektroporacijo bistveno povečamo učinek nekaterih kemoterapevtikov. Tudi 1000 do 10 000-krat. Če izberemo ustrezen kemoterapevtik, ki ima znotraj celično tarčo, membrana pa predstavlja neprehodno oviro za ta kemoterapevtik, lahko z nekaj 100 mikrosekundnimi pulzi povzročimo elektroporacijo, s tem povečamo prepustnost membrane in seveda vstop teh molekul kemoterapevtika v celico. Na ta način seveda bistveno izboljšamo učinkovitost kemoterapevtika. Takole približen zgleda, na levi strani spodaj vidite en tumor na glavi, izvedena je bila elektrokemoterapija, 8x100 mikrosekund, enkrat, ena sama seansa, po parih dneh nastane krasta, koža okrog je pravzaprav čist normalna in potem čez 10 tednov tumorja ni več. V približno 70% je že enkratna terapija za dost, da tumor zgine. Seveda pa vedno lahko ponovimo ponovno elektrokemoterapijo. Od leta 2006, ko je na trg prišla naprava za klinično elektroporacijo, kot rezultat 2 zaporednih evropskih projektov, na katerih smo sodelovali, od takrat naprej se je razširila v 150 bolnišnic širom Evrope zaenkrat, število bolnikov, ki so zdravljeni z elektrokemoterapijo, pa se povečuje iz leta v leto. Ko govorimo o elektrokemoterapiji in zdravljenju kožnih metastaz, se pravi tumorjev v koži in pod kožo, je postopek relativno enostaven. Potem, ko vbrizgamo kemoterapevtik, izberemo ustrezno elektrodo, postavimo
na mesto, kjer vidimo, da je tumor in dovedemo pulze. In potem počakamo, da tumor zgine. Seveda ni nobenega razloga, da globlje ležečih tumorjev tudi ne bi mogli zdraviti na tak način. Seveda zdaj izberemo elektrode, ki jih lahko zapičimo. Imamo pa seveda dva problema. Prvi je ta, da ne vidimo s prostimi očmi, kje je tumor. Zato se poslužimo medicinskih oslikav, uporabimo rentgen, magnetno resonančno slikanje in pa pri ustavljanju elektrod uporabimo rentgen ali pa ultrazvok, zato da vemo, kam bomo pripeljali elektrode. Vendar elektrod, ko enkrat uvedemo elektrode v telo, ne moramo kar premikati. Zato moramo seveda vnaprej natančno vedeti, z katere strani bomo ustavili elektrode, kako jih bomo razporedili glede na tumor in kakšne napetosti bomo dovedli. Temu pravimo načrt zdravljenja. No in v naši skupini že od leta 2009, kot prvi takrat in še vedno praktično kot edini, pripravljamo za vsakega bolnika posebej, ki je zdravljen v Sloveniji, načrt zdravljenja za elektrokemoterapijo. Trenutno podpiramo na ta način 4 klinične študije, ki tečejo v Sloveniji, dogovarjamo se pa tudi za podporo kliničnim študijam zunaj Slovenije. Pokazal vam bom en primer. Vidite metastazo raka debelega črevesa v jetrih, ki je bila zagozdena med glavne jetrne žile in je kirurško ni bilo moč odstraniti. Ni bilo moč tudi uporabiti drugih ablacijskih metod, se pravi drugih načinov, kako bi te tumorske celice uničili. Zato so se kirurgi odločili, da bojo izvedli elektrokemoterapijo. Mi smo pripravili načrt elektrokemoterapije in decembra bo 5 let, odkar so izvedli na Onkološkem inštitutu v Ljubljani poseg, se pravi elektrokemoterapijo. Čez nekaj mesecev na osnovi slik izvidov se je kirurg odločil, da bojo ponovno operirali in ko so šli, pogledali, so videli pravzaprav, da tam ni več nobene tumorske celice. Tumorja ni bilo več. Tudi histološke preiskave so pokazale, v bistvu, da tumorja ni več. Od takrat naprej je ta bolnik že 5 let brez znakov bolezni. Celice se spomnite, obdana z membrano, noter pa kopica stvari, katerih imena ste pozabili. Zame, za Štromarja, je tole čist prekomplicirana slika. Pa si jo malo poenostavimo. S tem zdaj znam. Ko spostavim električno polje, te plusi in minusi začnejo potovati. Tisti, ki so zunaj, jaz sploh ne kažem, oni nimajo problemov potovati. Vendar pa te, ki so obdani z membrano, naletijo na membrano in ne morajo preko membrane. Zakaj? Namreč, ko damo sol v vodo, natrijev klorid ali pa kalijev klorid, natrij in klor gresta vsak na svojo stran in se obdata z vodo. In zdaj seveda tavata malo naokrog, v tem primeru kalij in klor. Ko vzpostavimo električno polje, začnejo seveda eni ioni plus jad proti minusu in minus proti plusu. In temu rečemo električen tok. Naše telo je pravzaprav elektrolit, se pravi sol raztopljena v vodi. Pa še nekaj membran zraven. No in ko te membrane v bistvu zdaj preprečijo, da bi te ioni šli pod vplivom električnega polja, se začnejo kopičiti ob membrani. In na eni strani imamo presežek plusa, na drugi strani presežek minusa. Ta debelina membrane je izredno tanka, nekaj nanometrov, 4 do 5 v tem primeru. V vodi raztopljeni ioni ne morajo skozi membrano, ker membrana je narejena za to, da ne prepušča vode. In zdaj, ker je tako močno polje, se voda začne orientirati v tem polju in začne tvoriti poro
vodni kanal, ki omogoči, da jo oni grejo z ene strani na drugo stran. In na tak način si predstavljamo dan današnji, da poteka elektroporacija in tudi druge molekule, ki so raztopljene v vodi, zdaj lahko prehajajo membrano. Na začetku sem omenil, da je lahko elektroporacija tudi irreverzibilna, kar pomeni, da celica na koncu odmre. Pomarančni sok je dober, če je sveže stisnjen. Boljši od tistega, ki ga kupimo v trgovini. No, na zgornji polici vidite sveže stisnjen sok in skrajno levi, z njim ne naredimo nič, samo zapremo ga in shranimo. No, čez nekaj dni, zagotovo pa čez nekaj tednov, tudi če ga imate v hladilniku, rata nekaj čudenega. Nekaj na vrh plava, na sred je nekaj prozorenega, pa na dnu je neka usedlina. In to zagotovo ni sok, ki ga želite piti. Na skrajni desni strani, na zgornji polici, vidite termično obdelan sok, pasteriziran sok, takega, kot ga kupite večinoma v trgovini. Tak sok, obdelan z 90 stopinjami Celzija, segret na 90 stopinj Celzija, obdrži, bom rekel, se ne pokvari dolgo časa, tudi nekaj tednov. In vmes na zgornji polici vidite sok, ki je obdelan z različnimi parametri elektroporacije, vendar pa nikoli temperatura ni dvignjena nad 50 stopinj Celzija. Kar pomeni, da ta sok zdrži enako dolgo časa, se ne pokvari, vendar pa nikoli nismo zmanjšali antioksidante in uničili vitamine, ker nismo segreli preko 70 stopinj Celzija. Rekel sem, da večinoma kupite toplotno pasteriziran sok, vendar se že da dobiti tudi z elektroporacijo pasteriziran sok. Sladkor. Eden izmed načinov, kako pridobimo sladkor, je stiskanjem sladkornega soka iz sladkorne pese. Če stisnemo sladkorno peso, ven priteče sok. Vendar večina sladkorja in vode je ujeta z membrano v celici. Če pred stiskanjem elektroporiramo peso, dobimo bistveno več soka ven. V resnici peso segrejejo v običajnem postopku na 72 stopinj Celzija, s tem seveda povečajo prepustnost membrane, dvignejo čisteno stan temperaturo do te mere, da je membrana poškodovana. In ko stisnejo, dobijo točen toliko soka ven, kolikor ga dobiš, če predhodno elektroporiraš. Vendar pa, če bi uporabili elektroporacijo, so kolegi v Nemčiji izračunali in pokazali, rabiš do 100-krat manj energije. Če to prevedemo seveda potem v izpuste toplogrednih plinov, je to tako, kot če bi v Nemčiji, na primer, elektroporacijo uvedli v vse obrate proizvodne sladkorja, kot da umakneš 200 tisoč avtomobilov iz cest. Pa smo pri krompirčku. Doma olupimo krompir, narežemo in ga vržemo v olje. Znači, smo čist pošteni, tega praktično nihče več danes ne dela doma. Gremo pač v enega od obratov hitre prehrane ali pa v menzo in tam si privoščimo krompirček, pa še malo majoneze zraven. Rastlinske celice imajo za razliko od živalskih celic poleg membrane še celično steno. Znotraj rastlinske celice je višji tlak kot zunaj. In ta nadtlak v celici skupaj z celično steno daje neko togost, čvrstost rastlini. Če mi zdaj spuriramo to membrano, malo vode ven steče in naredimo vazu iz krompirja, srovga.
Poskusite to doma narediti. Ne samo to. Če pogledamo elektroporiran krompir, pa ne elektroporiran krompir, potem, ko ga režejo v tovarnah, kjer je proizvodna 50 ton na uro in več, vidimo, da je rob levega, predhodno elektroporiranega, bistveno bolj gladek. Desni je pa tak, ima neke razpoke. In dejansko se lomi pri obdelavi, tako da dobimo tiste mehne, zlomljene krompirčke, ki jih ne maramo, vsi hočemo tiste lepe, ta dolge. In tukaj noter vstopa olje pri tem, ko cvremo. Izkaže se, da z elektroporacijo obdelan krompir zanj uporabijo pri cvrtju 10-20% manj olja. To pomeni seveda, da privrčujejo ogromne količine olja. Je pa res, da je manj masten ta krompirček, kar pomeni tudi, da je manj dober. Ampak mi to lahko nadomestimo z majonezo, se spomnite, ne? Kuhanje, če ne veste, je razlog, zakaj so naši možgani lahko taki. Razlog, zakaj se sprašujemo, lahko sprašujemo, kdo sem, zakaj sem. To so tudi, v bistvu, to je tudi razlog, zakaj hodimo na TEDx dogodke lahko. Mi kuhamo hrano iz dveh razlogov. Prvič, da uničimo mikroorganizme, tiste, ki bi pokvarili hrano, pa mogoče še tiste, ki patogene, ki bi škodovali našemu zdravju, in pa, mogoče še bolj pomembno, če pogledamo v bistvu, kaj je pravzaprav hrana, zdaj spet poenostavljena celica, ampak hrana so pravzaprav sladkorji, maščobe in proteini, ki se večinoma nahajajo znotraj celic. Se pravi, drugi razlog, te molekule, te sladkorji, morajo prideti v kri in do naših celic, ki jih potem uporabijo za hrano. In drug razlog, zakaj kuhamo hrano, je v bistvu, da povečamo dostopnost teh molekul za naše encime, za naš prebavni sistem. In to naredimo ponovadi s segrevanjem. No, če mislite, da imate najmodernejši kuhalnik, samo zaradi tega, ker imate indukcijski kuhalnik, se motite. Najmodernejši kuhalnik je kuhalnik, ki uporablja elektroporacijo. In zdaj vam bom primerno pokazal, kako zgleda z elektroporacijo kuhana hrana. Primerno prvič v Sloveniji. Za kuhanje z elektroporacijo mesa rabimo manj kot sekundo časa. Zdaj moramo pa še malo segret, pa mečken barve mora dobiti, zato rabimo še ene 2-3 minute za meso, za zelenavo pa mogoče še kakšno minuto več. Če pa hočete uživo videti ali pa probati to hrano, potem morate pa prideti naslednje leto na prvi svetovni kongres o elektroporaciji, ki bo v Portorožu v Sloveniji. Hvala lepa. Thank you.